Evo, dragi moji, danes pa z mano človek, ki se ga da videti na televiziji, da se ga slišati. Gospod Stare, Sašo Stare, komik, improvizator in tako dalje. Vidite, da je prišel noter. Zdravo. Zdravo, zdravo. Sreča je to, da imamo športno zmetenje. Zdaj, ipak sma dva deda noter. In... Koliko te jih pusti? Ja, zdaj je slabo. Ne? Zdaj tehtam samo 93. Ker načeloma sem se držal pravil, če 100 kil ne ruka ni pravega, to pa... Kar se nime z ruka. Sam, ne, si daj to interpretira. Stari, kaj je s temi ljudmi, ko ima tote skutere s tvojnimi kolami spredi? A, spredi, ja, ja, ja. Pa še toga ima po boku, po čoga, kak lahko s tem pade, stari? Tako da s biciklom, s pomožnimi kolicami pade, stari, na bok. Škaj, jaz sem motorist, pa ko ga vidiš, se pozdraviš, ne? In to, veš, ker je to subkultura, ne? Motoristi, skuteraši niso vredi, ne? Skuteraša se ne pozdravlja, ne? Tote pa glih toliko, da se na tepe, ne? Tote s dvema kolama, sreje, ne? Najbolj smisljen je, ko imajo skuterje, pa dajo vse blokade van. Ali pa dajo še kakšen mal drug auspuh, da... Po linijo kit, auspuh, ja. Druge valčke... Še zmer se sliši, kako silenca. Bolj sesalec. Ja, ja, bolj sesalec. Ironično, to je edino sesanje, kak ga imaš, če imaš skuterje. Ker kdo drugi ne bo sesal ne. Nič pri na tebi, okoli ne tebe. Skuterje. Ne skuterje. Ej, samo ti pa nekaj poveja, ne? Pa smel motorov že kar nekaj, pa vozil sem vsega iz svašta. Veš kaj? Moj zadnji motor, ki sem si ga kupil. A je on mini motor, ki je nekaj časa bil. Skuter. Ne! Ja, ne, zakaj? Ja, stari, ker skuter je najjača stvar. Tak za pomesto pa to, glej. To je res drugače. Ne rajiš menjevat. Pod zico imaš plat za čelado, za nakup. Jaz imam še tako, da imam, veš, ono, da dam vrečko, si krmet noge. Včeraj sem šel do mame, pa dve lubenici, stari, imel. Sta bili tak težki, komaj sneso, pa te nekaj sem močen. Jaz ne moram imeti skuterja, ker se mi zdi, da mi ga bojo hitro kradel. Veš, ti si dobro grejen moški, lahko rečemo. Ti se vrpeš okay. Na skuterju, veš, bojo ljudje dvakrat premislili, da bi šli teb kradet. Prvič si je Filip Flisar, vsem si cool, reč si prijazen človek. Jaz nisem ful grozljiv človek. Tukaj bo nekdo me gledal, pa bo rekel, njema pa nam kradel, izgleda kar. Tako da me je opreten. Ja, jaz bom mogoče te ubil, pa rekel, pa ja. Sej rabiš ta skuter. Ja. Zami si ga, če ti ga tak nujno rabiš. Še 20 evrov za benzin. Daj samo daj, da si vsanjem stvari iz pretlažnika, veš, da ga ja, lubenice rabim. Lubenice. Jaz probam skušati, ne. Jaz bi rad prišel na teh magičnih 100. Samo pod 100 na, idi, ne? Ne, ne, to ne bom. Da kaj boš delal zdaj za to? Probal sem fitness. Z debeli ljudi fitness tako, kakor... A še ena čarobna hiša, kaj greš noter debel po grd, pa priješ ven na builder, pa glup, ali kva, veš? Mislim, ne vem, ne počutim se dobro v fitnessu. Gledam, vidim punce, se tudi ne počutim dobro, kaj so tipi, kaj gledajo. Vsi gledajo vrit, ja se one so si pa sami krive, ker se mažejo za fitness, kod da grejo, ne vem kam to... Pa dajo tiste pajkice, dajo prijete, ne? Po prijete majčke. Čist... Fluorescentne cote. Pa daj nehaj. Če smo čist fair, ne? Če bi se jaz tako oblekl. V bistvu si gledam, stari, ja, ja, bi še bolj, bol. Ja, še bolj. Še bolj slikali bi te vse, fluorescentni. Končno, greš. Slava. Slavo imaš na dosegu rok. So pa mi jaz skušal, jem to hotel ljudem pokazati. Jaz vem, da bom ta dužbe, kakaj bo dol majce skozi dojo. Brez majce skozi. Poglej to, poglej to. Kako dobro, ej. Glej, so delavci, vojaki. Delavci, kako? Ja, če sem jaz vojski za vse športne enote. Čak, športna enota. To se misliš, kaj potencijalen film. Predstavljaj si, da je nek akcijski film ja. In pokličajo posebno enoto in bi bila sestavljena iz najboljših slovenskih športnikov, ko uporabljajo svoje športne sposobnosti, pa teroriste premakujejo. Jaz bi ful smučal. Proti... Ja, ja, ta James Bond prizorja, veš, kaj proti smučaš. Proti ISIS-u. Tako? A te ostavijo po cajim, ne? Veš za me, ne. Kako pa reagirajo? Ja, na čase reagirajo zelo prijazno, pa tak. Sem pa že imel tudi momente, ko so iz inata, ne. Sem jaz lisar, ne. Ja? Dobo Jurija pa 9 pik
tu rano wow. V Ljubljani tak po krivici, ne. Ampak drugače pa tudi tako, ah. Ja, lepo zdravo. Dobro, to zdaj ne pomeni, zdaj, da jaz zdaj tu po Ljubljani kurim gume pa vozim 190 po Celovški, pa pa on staj pa reče, a vse, kaj zdaj ide, ne. Mislim, ti si slav, ne. Ti si znan. To mi je tak, veš, tak se mi je. Kaj? A ni fajn to? Ne vem, tak čudno mi je, ker jaz sam se smatram, ko taj, ko sem bil prej, taj sem zdaj razumši, no, no. Ti si slavn pa me taki. No, ne, poznan. Poznan, ti si poznan. Ajde, ajde, jaz sem tudi ajde. Malo poznan. V nekih selektivnih krogih, bistveno manjših, plesar. Družini. Družini. A me zdaj sam do doma zategnaš, pa... pa bom. Dobro. Ha? Evo. Aha. Tam, jaz nisem tukaj doma. Glej, jaz včasih se tak, ne, da te ne pripeljem tja, ko ti hočeš, ampak tja, kamor moraš iti, kamor spadaš. In pripeljal sem te v tvojo, tvoj duševni mir boš našel tukaj v fitnesu. Pa telesni tukaj. In, glej, če sila še ti jaz grem po one fluorescentne zadeve, te tudi posnamem. Hvala. Tvoja slava je na dlani. Hvala, Filip. Prosim. Ej, thanks, cenam to. Kaj te pospremim? Ne, mislim, da bom zmogel sam, ko mislim... Če rabiš pokliči, bom... ne bom dali stran, okej? Okay? Ajde. Ej, thanks, uživi. Paj, modi, čao, servus.